Na tokratni velikonočni petek smo za vas pripravili nekaj posebnega. Praznične dobrote na bolj zdrav način z Natalijo Jeraj, hkrati pa tudi posebno velikonočno ponudbo. Danes je med drugim tudi brezplačna poštnina. Pa vesele praznike! Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli! Danes nas čakajo krasne dobrote. Nekaj idej, svežih idej in tudi receptov, ki jih lahko uporabite v svoji kuhinji, da z njimi impresionirate sebe v prvi vrsti, potem pa še vse ostale, ki jim boste te dobrote tudi ponudili. In kot veste, pripravljamo v naši kuhinji dobrote na zdrav način, zavedno izbiramo vsako sestavino in na ta način tudi ozaveščamo ljudi, kako dobra in presneto okusna je lahko zdrava hrana. V moji družbi pa 23-letna, imam prav podatek? Ja, tako. 23-letna Natalija Jeraj, ki je pri svojih letih tudi že izdala recepte za slaščice na rastlinski osnovi. Iskrene čestitke za tole knjigico. In pa jaz te ne bom ovirala, kar povej, kaj boš danes pripravljala, pa kar v akcijo. Ok, danes bomo pripravili torej eno presno potico. S kokosovim nadevom, testo bo iz kakava, ki ga imamo tukaj. To je presni kakao, brez sladkorja, zelo tak težek za uživanje, kot da bi dal recimo en cimet v usta iz osenjih kosmičev. Nadev bo pa iz kokosove moke in pa domačega medu iz regratovih cvetov. Se že veselim. S čim boš začela? Najprej bom začela s pripravo testa. Najprej bomo dali približno 5 do 6 žlic osenih kosmičev, mletih osenih kosmičev. Mletih osenih kosmičev. Ja, moram ti povedati, jaz sem tak fan potic. Res? Jaz bi potico jedla za božič, vejo, da mi morajo več narediti, ker jaz dam to zmrznt. In potem to celo leto, ko se moram malo potolažiti, pa potico pa res obožujem. Super, no, potem bo tole še en dodaten recept. In koliko si dala zdaj kakava? Dve žlici. Dve žlici. Dve jušni žlici. Zdaj to dobro premešamo. Ok. Da se dobro spoji. Pomembno je, da suhe sestavine vedno ločimo od tekočih sestavin. In to je v bistvu ena edina taka, edini napotek v veganski kuhini, kar se tiče recimo katera sestavina gre za drugo, recimo pri mešanju, to sploh ni pomembno. Edini napotek, ki ga jaz vedno dam, je suhe sestavine stran od tekočih sestavin. Okay. Tako da to je prva stvar za testo. Druga stvar pa je, da v mešalniku zmešamo približno 100 gramov datljev. Datlje je fajn, da so taki mehki. Če niso mehki, jih damo recimo v vodo, v toplo vodo, da se malo mehčajo. In pa jih zmešamo z medom ali kakšnim drugim sladilom, kot je recimo agava, javorjev sirup, lahko tudi stevija. Zdaj jaz danes tega ne bom pripravila, ker je to ena velika, če se smem izraziti tako, packarija. Tako je. In sem v bistvu testo pripravila že naprej. V bistvu zdaj zmešamo teh 100 gramov datljev z približno 2 žličkama medu. Dobro. In potem vse skupaj zgnetemo, kar z rokami, in dobimo tole. Tole. Eno tako le kroglico in to je naše testo. Zelo tako lepljivo, ampak zelo obvladljivo hkrati. Tako da to testo potem samo razvaljamo, kakor nam ustreza. Meni osebno je najlažje, da recimo dam, kar je tudi najmanj packarija, bom spet ko rekla, med 2 peki papirja. Najprej malo potlačimo dol. Milenici znamo s cajtom šparati, ker v kuhinji, bom jaz rekla, tistih po Abrahamu, no, kar jaz ugotavljam je, kolikene posode to porabijo. Ja, ja, ja. A to je res, tako. Tule se da pa res z minimalno, razen takrat, ko je kak mešalnik zraven, takrat je pač treba tiste posode potem umivati, ampak drugače pa ne. Zdaj, zakaj je tole tako trdo? To je zaradi tega sladila in pa ker res ni nobene druge tekočine zraven, kot bi bila kaka voda ali pa kaj. Ampak, ko se to razvalja na približno 0,5 cm, potem je okus dost boljši, bolj poln okus pride, ko niso stvari vodene, zato je dobro, da se prej malo pomatramo, pa so potem na koncu stvari boljše. Kar me recimo dostkrat zmoti je, da ljudje uporabljajo preveč
oreščkov. Ja. In je potem to tak zelo trdo, pa nekateri tudi slabo, slabo prenašajo. Zdaj pa tukaj le vidim, da dejansko sploh nisi dala nekih, ne? Ne. Težkih oreščkov. To so samo oseni kosmiči, ker se iz tega da zelo lepo narediti testo. In ne rabimo praktično ničesar drugega. Odlično. No, vsi tisti, ki si tale trenutek prepisujete, tale recept, naj vam povem, da imate varianto, da vam tega ni treba. In sicer bomo tole knjigico Sladko je raj podarili pravzaprav kar dve. Tako da hitro na Facebook, hitro torej tisto objavo stisniti v všeček, všečkota, no, in odgovoriti na vprašanje oziroma upoštevati, kakšna naloga je. Ne? Torej na Facebooku Sladko je raj, tukaj je veliko, veliko različnih receptov noter. Pazi to, kokosove sanje. Tole pa zgleda, kaj je ena zelo taka komercialna zadeva, kaj ima marsikdo zelo rad. Ja. Skratka, čudovita knjigica, Sladko je raj, Natalije je raj, ki danes v naši kuhinji ustvarja povsem brez jajc, brez kravjega mleka in sestavinki pa jih vendarle imamo doma. Niso preveč eksotične in wow, dobro ti gre. Povej, zakaj si se pa začela zanimati za take drugačne načine, bolj zdrave načine kuhanja? To je prišlo kar od včeraj na danes ali pa od danes na jutri. In potem, ker sem pač ljubiteljica sladkega, se je bilo treba prilagoditi. Prilagoditi, ja. In takrat, to je bilo 4 leta nazaj, ko sem jaz nekako spremenila svoj način prehranjevanja. In zakaj si ga pa spremenila? Sej pravim, čist iz danes na jutr. Ja. Taka ena, bom rekla, firbec. Ne? In potem sem rekla, da pač moram začeti tudi poskušati te sladke stvari. In ker takrat v trgovinah še ni bilo dovolj tega, sploh v mojih koncih Zgornje Savinjske doline, sem začela samo ustvarjati in to je potem... Ja, lej to. Evo, takoj, takoj, takoj sem vzela v roke valer, pa sem rekla, malo pokazala, da znam. Super je. Pa sem takoj neki, no, Leč evo. Neč ne bo narobe. Ja, bom bolj upazvala. To je v bistvu pripravljeno, to zdaj je dobro. Naslednja stvar, ko jo naredimo, je pa torej ta naš nadev. Ja. In bomo vzeli kokosovo... Vidim po receptu. Kokosovo moko. Kokosova moka. Spet, recimo tu, 5 žlic, 5 jušnih žlic. 5 jušnih žlic kokosove moke. Torej, ne une v zrncih, ampak moke, ne. Moke, ne? Ta, čist drobno mleta. Evo, to bo zdaj dovolj. In s tem mojim medom domačim. Tekstura je taka zelo, zelo lepa. Ja. Vidim, da v knjigici teh receptov imaš tudi eno recepturo za en med, ki ni med. Tako je. V bistvu ta knjigica vsebuje 3 recepte, ki so kot neki osnovni in so potem kot glavna sestavina ali pa nepogrešljiva sestavina v vseh naslednjih. In to je med drugim tudi ta moj med iz regratovih cvetov. Kaj narediš? Cukr pa regratov cvetovi? Tako, cukr regratovi cvetovi izpustijo ekstrat, to se prekuha zraven z vodo, še prej se odcedijo in potem se to kuha 1 do 2 in... nastane med. Potem pa to samo premešamo. In bomo imeli kmalo nadev. Tako. Wow. Pa to pa vsak zmore, tudi tiste, ki rečejo, da ne. Tako, povsem enostavno. Res. Spet nam bo vzelo malo več časa. Ampak kot pravim, tudi ena taka stvar, kar se tiče veganske kuhinje, je na začetku mogoče zgledajo stvari malo Sizifovo delo, nekamo ne pridemo, ampak na koncu dobi vse svoj smisel. Malo potrpežljivosti pa dejansko je. Tako. Takole, mi tale trenutek preverimo aktualna dogajanja, kajti na dogodkih ne samo, da se izobražujemo, tudi družimo se, marsikaj novega doživimo in tako napredujemo na večjih različnih ravneh. Kar nekaj zanimivih, nepozabnih dogodkov je pred nami, je dejansko tudi že za ovinkom in tale nadev se bo lepo pomešal, mi pa torej preverimo aktualne dogodke.
Takole, odlično nam gre v moji kuhini, pa danes Natalija Jeraj, no, bolj za pultom, če smo realni, ampak vendarle bo danes tukaj nastala ena fajn specialiteta in sicer pripravlja potico, tašno potico, kjer ni nič peke, ne? Tako je, presna potica. Presna potica in veš, da se mi zdi takle, ne, zdaj si rekla, v Savinjski ti, v Savinjski da si. Tako. Veš, jaz velikrat sem tam, skor vsak tret, recimo vikend. Res? Morava se gledaj dobiti. Tako. In sem opazila, da je veliko ponudbe presnih sladic zdaj tudi okrog. Res je, veliko imamo enih novih gostiln, ki imajo to ponudbo. Tudi po trgovinah se da, ni da ni dobiti. V Žalcu res... je, ene tri trgovine so na kupu zdaj ja, ponovno, ne? Ja, tako je. Pa tudi pri meni se da kaj dobiti. No, super. Na mojem naslovu so vrata vedno odprta. Odlično. Tako da... Torej, če želite tole knjigico, na Facebooku poteka nagradna igra, tako da lahko preverite, kaj se torej dogaja oziroma kaj se mora zgoditi, da pridete do tele čudovite, krasne knjigice. Sicer pa, ja, me navdušuje to, da pri teh letih se dejansko zanimaš za vse te zadeve, pripravljaš. Veš, ponavadi imajo ljudje, ki se tako hitro odločijo za bolj zdrav način življenja, kakšno tako zgodbo zadej, v tem smislu, da je kdo zbolel v družini ali pa kaj podobnega. Pri vas ni bilo nič takega? Ne, ne, ne. Pri meni je bil, to pa sem že prerekla, v bistvu en firbec. In pa vedno sem bila v bistvu navajena si sama pripravljati hrano, sama raziskovati in to, v tem sem potem našla strast. In moram reči, da stvar, ki me je pa res pol tudi pripeljala do zapisovanja receptov in do tega, da sem sploh knjigo izdala, je pa bil rezultat, ki je nastal s fotografijami. Aha. S fotografijami sem bila zelo zadovoljna, to vse tudi sama fotografiram in to je ena taka potovanje sama s sabo, no, bom rekla. Do zadnjega ne veš, kako bo kaj nastalo. Se pravi, za praznike ti delaš pol potico ali kak? Ja, tako je. A, tudi v tej knjigici je potica, ki je bolj običajna, ki je pečena. Danes sem se pač odločila nekaj malo neobičajnega, to presno, da vidimo, da se da tudi na drugačen način. Wow, dobro zgleda, zelo, zelo, zelo dobro zgleda. Odlično, no, tvoje principe delovanja pa vsekakor spodbuja tudi Jelena Dimitrijevič in na tašen način tudi nudi krasne recepte. In Jelena Dimitrijevič je tudi tista, ki je sestavila, postavila in pripravila program zdravega hujšanje, ki ni hujšanje, ampak je vitkanje, ker če hujšamo, smo zmeri hujši, kaj ne da. In ta program torej sestoji iz različnih nivojev, ne samo fizičnega, tudi še kakšnega drugega. Vsebuje tudi recepte, ta program je namreč sestavljen iz kakšnih 12 izdelkov in seveda tudi iz knjižice, ki je odgovor na to, zakaj klasične diete ne delujejo in na kakšen način mi lahko začnemo živeti, enostavno živeti, ne da smo v dieti, ne da smo v kakršnih kolik sponah, kaj lahko, kaj ne smemo, kako torej ustvarjamo na tašen način, da je vitkost, da je dobro počutje, posledica, torej posledica nekega zdravja kot tašnega in vse ostalo potem pride, ko začnemo torej skrbeti zase. Tako da lahko torej preverite na klepetobkavi.si, piše več o tem programu, ki ga je torej sestavila certificirana nutricionistka in še marsikaj drugega, Jelena Dimitrijevič. Sploh, če iščete neke take in drugačne načine, da na zdrav način spremembo življenjskega sloga, torej najdete nek življenjski slog, ki prinaša vitkost, dobro počutje in vse ostalo. Predpostavljam, da sama nikoli nisi imela težave, ne, z težo ali pa karkoli. Ne, nikoli. Odlično. Da si sladkega res lahko veliko privoščim. No tako, ampak ni vse sladko tako fajna, ne? Ne, res ni. In tukaj lahko že vidimo, kako si vse to naredila, skratka zvalala in to je to. To je to, narežemo. Zdaj zelo fajn je, da bi se recimo to zdaj postavilo še za kako urco v hladilnik. Ja. Zdaj smo videli, da se je malo vse skup potlačilo, ampak ko je enkrat to trdno, potem bo to lepe okrogle oblike. Narežemo in si privoščimo. A lahko probam? Seveda, izvolite. Ja,
Ja, moram, ne, brez da gre v hladilnik. Čar tega je res v teh polnih okusih, vse je tako, ne čutimo nobenih teh praznih ali pa penastih stvari v ustih. Tako da, super. Polno vredno in zdravo, brez sladkorja. Wow. Mama je veseli. Dejansko sploh nobenega cukra ni. Ne, razen kar je v tem, ampak to so minimalne količine, tako da tudi ni tak problem. Pa tudi tole enega poješ, pa imaš dost. Ja, tako je. Nasiti. Wow. Nasiti se. Odlično. Super. Moram te vprašati, kaj še ponavadi pripraviš za praznike? Za praznike kakšne mafine. Recimo tu noter v knjigi so tudi eni mafini, prej ste omenjali oreščke. Mafini iz indijskih oreščkov, to je ena zelo zanimiva stvar, ki sem jo poštudirala lani, v bistvu za Božič. Oreščki so taki, ki se zelo radi vse napijajo vode in potem, ko posrkajo vso vodo, postanejo trdni. In takrat to dela čudeže, tudi ko damo v pečico, tudi ko so presni in se da res neverjetne oblike z njimi delati. Tako da recimo kakšni mafini, pa tudi kakšne kreme, da je tudi kaj osvežilnega. Čeprav moram reči, da jaz zelo prisegam na čokoladne stvari. Če imam izbiro med kivijem pa čokolado, bom posegla po čokoladi. Dobro. Wow, tole zgleda vse čudovito in še enkrat najlepša hvala, da si prišla in danes prevzela tale pult, odlično ti je šlo. Hvala vam. Vi, spoštovani gledalci in gledalke, pa dobro premislite, kaj dajete vase, naj bodo to izbrane stvari. Zdaj pa moram končati zaradi tega, ker cela ekipa bo prišla sem in se bo zagrabila za potico, ampak vi tega ne boste videli. Tole so vam prinesle naše svilenke, svilene mongolske kokoši, ki so zelo prijazne in v nekaterih predelih sveta celo jih uporabljajo kot hišne ljubljenčke.